Društvo gluhih in naglušnih Posavje Krško je v poletnih mesecih v sodelovanju s tamkajšnjim društvom ljubiteljev fotografije v Krški dvorani v parku na ogled postavilo fotografije, ki prikazujejo začetke delovanja društva izpred 60 let, prav tako pa številne utrinke delovanja skozi leta. Društvo gluhih in naglušnih Posavja Krško že vrsto let sodeluje z različnimi organizacijami, zavodi v našem okolju. Med njimi ima, res lahko rečem, kar pomembno vlogo tudi sodelovanje z Društvom ljubiteljev fotografije Krško. Z njimi izvajamo vsakoletne projekte, teh je bilo v zadnjih letih kar nekaj in ti pravzaprav projekti nekako bogatijo naše življenje in pa življenje v našem okolju. Rdeča nit razstave je bilo obeleževanje 60-letnice društva. In pokriva pomoč, storitve, aktivnosti, programe za osebe z izgubo sluha. Razstavo smo pravzaprav oblikovali nekako v treh sklopih. Prvi sklop je zgodovinski, kronološki pregled delovanja, aktivnosti našega društva v 60 letih. Seveda nismo zajeli vsako leto zase, vendar smo s fotografijami pravzaprav želeli izbrati tiste nekako najbolj prepoznavne aktivnosti, ki smo jih v preteklosti izvajali. Drugi del te razstave posvečamo projektu Voda, to je fotografska razstava, ki smo jo pred leti izvajali prav tako z Društvom ljubiteljev fotografije Krško in smo s temi razstavljenimi fotografijami nekako želeli prikazati vodo kot vir življenja ali pa nekje primerljivo z našim življenjem, z našim delom v 60 letih. Del razstave pa namenjamo tudi fotografijam v okviru projekta Roke skozi objektiv, ki ga že vrsto let izvajamo, prav tako z omenjenim Društvom ljubiteljev fotografije Krško. Tukaj pa želimo s fotografijami prikazati roke kot obliko komunikacije pri gluhih, naglušnih, se pravi pri osebah z izgubo sluha, kjer so roke pomemben del našega telesa, s katerim osebe z izgubo sluha tudi komunicirajo. Gluhi in naglušni so zaradi okvare sluha prikrajšani pri številnih aktivnostih. Fotografija je pravzaprav način prepoznavanja ali pa, bom rekla, enakopravnega vključevanja v okolju. S fotografijo ne pokažemo, kdo je oseba z izgubo sluha, kdo je slišeč ali karkoli. Tukaj se lahko osebe z izgubo sluha enakovredno postavljajo ob ramo slišečim osebam in svojim znanjem, svojim fotografiranjem, svojimi izdelki pravzaprav pokažejo te svoje sposobnosti. Vključevanje članov je zagotovljeno. Veliko sem sodelovala z fotografskimi tečajami, skoraj že 6 nazaj sem sodelovala v tem različnimi fotografija in objektiva, sem delala veliko izboru fotografija, všeč mi je delati s fotografijami. Všeč mi je narava s človekami, ki gluhi kretajo s kretnjo s rokami, všeč je pogovor z gluhimi slikami. Med našimi člani smo prav zato začeli razvijati to obliko ustvarjanja, ravno zaradi tega, ker se je pokazal interes, ker je to zanimivo zanje, ker nikoli ne vemo, kako bo fotografija izpadla, katere so tiste ključne stvari, ki so pri fotografiji pomembne. Zato pa smo se ob samem fotografiranju zelo veliko naučili, seveda ob izdatni pomoči članov Društva ljubiteljev fotografije Krško. In kaj Urški pomeni sodelovanje na razstavi? Fotografija pač pove, pokaže slika z pogovor z rokami, pokaže svoja kretnja, svoja beseda, svoja misel, svoja skupina, družba. Mi je všeč ta kretnja s srcami, pač to pove, da se mi radi imamo, da se spoštujemo drugemu, da se ljubimo imamo imeti radi.
Uspešnega sodelovanja so veseli tudi pri Društvu ljubiteljev fotografije Krško. Moram reči, da smo kar zelo zadovoljni in veseli, da lahko sodelujemo, ker njihov odziv je bil izreden, interes, ko je bilo treba kaj začeti delati, so bili takoj za, tako da smo šli kar hitro v akcijo in tudi pol uspešno stvari izpeljali, tako da smo lahko celo razstavljali njihova dela v dvorani v parku. Tudi Mika Gvebrova priznava, da je bila letošnja razstava kar precejšen izziv. Ker to je ogromno materiala in z tega kupa materiala je treba neko vsebino pokazati ljudem. In tudi recimo, da oni se vidijo na fotografijah, to mi je bilo zelo lepo, da se vidijo, kakšni so bili včasih in kakšni so danes. Tako da mislim, da je razstava kar uspešna,